Opa, pivo! Oh. Pa malo kladuće. Pa se je Mejhan! Šef, nama je ratal. Kata na mamo. To je to. Davidov komad. Dobrim tednom nam je prišel pomagati Franci Kek in nam tudi predčasno pobegnil iz delavnice. No, upam, da bomo imeli tokrat kaj več sreče. Na pomoč je prišel mlad, lep, negovan TV voditelj David Urankar. Opa, pivo! Danes pa ni pivo. Je pa najpomembnejši del današnjega dne. Vsakega dne. Ni pivo, je kava, no. Dobar, bo v redu, no. Brez kave se ne da dneva začeti. Živijo! Živijo! Živijo, živijo! Kje imamo majstre? Daj, odaj. Veseli. Sem danes kavo. Kavo? Pa upanju, da mi ne treba veliko dela. Glavno, mi smo, una vrata smo pol celo naredili, ej. Si ti že kakšnega nagnov iz delavnice? To je nesojen kikov post. Dej, hiter, zariš na ovoga, pol greš. Danes bi bilo te podobno narediti s temi te drugimi, pač je tako, da je avto star, kaj je avto dolgi. Skupni deli vrata prvi, kaj grejo. Tako, tam se vlaga nabira not, ne. O, pa mi naredili ta notranji kost nov, kaj je tudi gnil. Da bomo imeli pa še ena vrata pripravljena. Bod boljši, kaj Franci, no? Ja, daj, dokaž, da znaš meriti. A to je ta trenutek gneva, kaj jaz se vprašam, ej, kdaj bo pa bil bolj fertik? Pa koliko ono bom imel? Ja, to se spomni sprašuje. Ja, 310 smo bili. Ne, 300 bi bilo kar redno, ne. Ja. No evo, zdaj bo David zmeril, da vidimo, če bo bolj točen kot Francija, ne? 60 cm po, okay, po števcu Francija, kje kaj pa to verjetno 75. Ti si zmeril ta mali ligi? Ne, zdaj malo večji. On je bil manjši. Do macole še nisi prišel. Ne še. Pa malo hladoče. Pa se je Mejhan! Zapora, ne zmeri je manjši. Vigaš, lej. Ali še kakšnega manjšega zame? Pa veš, kaj je to? Vem, tiska se Franci Keku strašil. Moni ima v teh epizodah običajno samo eno vlogo, samo en stavek. Ej, kdo je to? David je TV faca, navdušenec na avtomobili, nek model. Že mi govori. Model vseh pomenih te besede, no. Danes ga bomo pa spoznali, kako je spreten, ročno spreten. Instagram. Evo, lej, ti si zdaj ta post pripravil. Ful je dober, upam, da je dolžina dobra. A si siguran, da ne bo za nagrob, za svečke? Kaj, enega že imamo zdaj. Sem zihar. A, okej. Okay. Nečemu predolgo. Tele robove bova zdaj, ko so vrata zapigana, bova prenesla na to stranico, pa na to stranico, pa bo šla pa zapigat. Pa pa naprej. Ko vam gre? Fantastično. Pa se zabavaš? Ja, zelo dobro. Celo plato moramo malo okrogliti, ker tudi vrata so malo okrogle, niso čist ravna, ne. Evo, lej, malo pogled, kako nama je fajn vratan. Vidiš? Vidiš, samo še malo poravnava in tako. Šef, nama je vratan. Ja. Te bogavčke ne vratan. Tele bogavčke još vam porezal. Ne, klešče ti bom dal, sorry. Dobar je. Ni toliko težko, kakor sem dobil občutek v prejšnjih epizoda. Težka se je naredno je lahko. koga bi rad, da še povabimo? Ma ne, kad dobim... Murkota? Ne, dobim tako odpoved, a veš. Ali Pahorje. Rajš Pahorje, pol. Da smemo, vse moramo držati taj nivo gostov, prosto.
tle robček naredi, da je lep zaključek. Veš. A za svečke? Za svečke, ja. Ja. Da vosek ne odteka. Bravo, bravo. To je pa tvoj. To je pa najednih 80. Imaš daljšega odteka, vej. Zdaj pa kakšna taka napeta muska. Ona iz vojne zista. Zadnjih 7 sekund preden eksplodira. Ja, poglej tone. Ja. En milimetrov postup. To moraš ti povedati. Jaz mislim, da ja. Više bomo še šli pa. Takni ga not. S kjer je? Mislim, ne, kole? Kontra. Kontra? Kale robček. Ta robček. Ja. Ta fotka bo kuda, ja? Evo ga. Kato na mamo. Davidov komad. Srce mi igra. Ne znam popisati. Ja, lih te prazniki so, veš, 1. november. Pa. In? Dobar, čist za res občutek, kad si nekaj naredil iz nič. Hvala za tole. Tako da se oglasim. Hvala za super izkušnja. Ja, bom. Ja. Super izkušnja, hvala fantom, da sem lahko dejansko ustvaril en delček Beer Bullyja. Tako res človeku srce zaigra, ker nimaš vsakeč priložnost, kaj novega sestaviti, kaj narediti. To je res dober feeling, no. David je fejs, lej. Sploh nisem vedel, da vod oddaja avtomobilizmu. Danes se je končno izkusil, kaj pomeni res ukvarjati se z avti, pa je bil navdušen, pa priden, lej. David je en priden fant. Če bi imeli več takih, bi bil kombi zdaj že na cesti in točil pivo. Naslednjega tedna pa se kar malo bojim. Na obisk pride delavec leta, v navednicah, če me razumete, moj nekdani sodelavec, človek, ki ima dve levi roki, Robert Pečnik Pečo.